Hej, kan se, hvor dit kun over til pladser? Blitter smadret. Nipke, prle dol. Jaz plešem hip, hop, to ti lahko plešeš z nami. Ta move, ta beat, energija v dvorani. Mi smo Artifex, tudi pod masko smo enaki. Imamo radi ples in letos bomo prvaki, yeah. Zato ne čaki, s plesnimi koraki začarimo ta svet, gremo vsi na X planet. Zaplešte z mano v hip-hop svet, za moje najmlajše od 6 do 10. Več informacij na www.artifex.si.